Zlato priznanje za inovacijo smo prijeli za izvedbo urodja za brizganje tankih pisal, predvsem brisavcev za črnilo. Problem, ki je predstavljal dolga leta težavo, smo rešili z novo tehnologijo, ki je v bistvu prej nismo poznali. Tudi tehnologija proizvodnje urodij ni bila znana. S načinom dela in izdelave urodja pa smo rešili to ozko grlo, ki je bilo v proizvodnji. Je inovacija potem takem že v uporabi? Inovacija že od junija lanskega leta nekako teče in moram reči, da smo vsi navdušeni nad rezultati. Kakšni so gospodarski učinki? 50% večja proizvodnja brisavcev, ki pa je v celoti razprodana.